Šport je bila njegova prva ljubezen. In najbrž ga ni gledalca, vsaj iz tistih generacij, ki se ne bi spomnil njegovega stila poročanja. Marko Simeonović žogo drži v rokah, tekme je konec! Tekme je konec, spoštovane reprezentanti Slovenije v navijanju. Slovenija gre na svetovno prvenstvo. Nogometni bogovi so hoteli na svetovnem prvenstvu videti ta svetovni nogometni čudež. To je slovenska reprezentanca. Prizna, da športnega novinarstva niti najmanj ne pogreša. Športa imam še vedno sorazmerno zdrav odnos, čeprav se mi zdi, da je čisto globalno gledano predvsej za bredo, pa to velja za svet nasploh, tako da šport ni tukaj nobena izjema. Spremlja ga še bolj iskreno, kot prej doda. Zdaj kot opazovalec, včasih tudi kot navijač, predvsem pa se z njim ukvarja. Zagotovo je bil njegov prihod v uredništvo Odmevov novost. Najbrž za mnoge presenečenje, a leta kažejo, da je bil korak v informativni program trden. Mene je vedno veliko več stvari zanimalo kot samo šport. Zdaj, tisti, ki me dobro poznajo, taki so pa redki, to zelo dobro vedo. Za mnoge, ki me pač ne poznajo oziroma si mislijo, da me poznajo, to je bilo mogoče presenečenje. Ampak, kot rečeno, jaz sem vedno v bistvu spremljal vse. Parikera v Tumenge, Lači Rad Kivavnina v Tumenge Šukar četrtek, oziroma hvala za pozornost, lahko noč in lep četrtek. Mislim, da je tudi boljše, da sem v bistvu tudi v ta en del samo, kar pač počnem, ta politični svet prišel dosti neobremenjen. Mogoče nekateri politični specialisti so že predolgo preveč v politiki, tudi novinari. In je to mogoče včasih tudi ten problem, da imajo poglede že, jaz bi rekel, kar precej usmerjene ali pa recimo tudi zamegljene. Čeprav je njegove športno-novinarske karijere konec, ga je težko v celoti videti mimo nje. Po 36 zaporednih zmagah v dvobojih in 6 na turnirjih se je v četrtfinalu Wimbledona končala serija uspehov naše teniške igralke Monike Seles. V komunikaciji je njegova sreča. Nekaj dodatne spodbude je prinesel tudi kolegom. Da tudi recimo sami, kakšne tuje goste lažje ali pa z lažjim srcem povabijo in tudi naredijo intervjuje, ki se mi zdijo zelo zanimive. Jaz mislim, da je to nujno, glede na to, da pač moramo biti odprti v svet, ker je to samo na ta način bomo v bistvu kot država ali pa nacija preživeli. In tega je zdaj bistveno več kot prej. In to se mi zdi že en pomemben korak. Vsak dan obim istem šanku, vsak dan obim istem šanku. Skozi leta smo lahko spremljali velike spremembe Igorja Berganta. Kaj vse se skriva v njem, ve samo on.